Če se sprašujemo po specifičnih razmerih med etnologijo in muzeologijo, je seveda to tema, ki je zame izjemno zanimiva in se mi tudi posvetil največ svojega raziskovalnega dela. Treba je reči, da je to razmerje nekoliko specifično in pravzaprav v slovenskih razmerah zlasti etnologija na tem področju prednjači. Muzeologija se je pravzaprav začela razvijati ravno v tem etnološkem kontekstu. Že eden prvih muzealcev, interdisciplinarno izobraženih muzealcev, Franjo Baš, je bil eden od tistih vodij slovenskih muzejev, prvih slovenskih muzejev, ki je dejansko poznal vlogo sodobnega muzeja, recimo v času pred drugo svetovno vojno, jo razumel in o njej tudi pisal. Moram reči, da sem se sam kot mlad etnolog začel spraševati o teh novih vlogah muzejev in o tem napisal tudi kar nekaj člankov. Tudi Borut Brumen je v svoji diplomski nalogi razkrival pravzaprav ravno ta bližnja srečanja in komparativne prednosti, ki jih ima etnolog pri razmisleku o tem, kakšen je dober muzej, kakšen je dober sodobni muzej, ki nekaj pomeni tudi v takratnem evropskem muzejskem svetu ali pa celo svetovnem. Etnologa bolj kot stvarni svet, ki ga obdaja, torej stvari, bolj ga zanima človek. Se pravi, tu gre v neko smer antropologizacije etnologije, ki je za muzeje še posebej pomembna, kajti kot sem sam dokazoval, pravzaprav predmeti, s katerimi smo izključno soočeni v muzejih, prav zaživijo in pripovedujejo zgodbe šele tisti trenutek, ko ob nje postavimo njihove nosilce, ljudi, ki so jih izdelali, ljudi, ki jih uporabljajo, ljudje, ki jim ravno ti predmeti dajejo na nek način kulturni kontekst. In to je tisto, kar seveda etnologiji daje neko prednost pri boljšem razumevanju sodobnih muzejev. In treba je reči, da je na tem področju zlasti seveda Slovenski etnografski muzej v zadnjem desetletju dosegel izjemne uspehe, tudi zaradi tega, ker so etnologi ves čas imeli zelo močno osnovo ali pa zelo močno bazo pri spoznavanju muzeoloških trendov sodobnega sveta. Temu smo posvečali tudi v našem študijskem programu izjemno veliko mesta. Sicer pa sem se s svojimi študenti v zadnjem desetletju in pol ukvarjal s posebno vrsto muzejev, ki so se mi zdi za naše študente pravzaprav še posebej zanimivi. To so muzeji, ki nastajajo v različnih lokalnih skupnostih in tu smo seveda potem ravno se študenti lahko razvili en poseben muzejski trend, ki je v tem času, torej v tem desetletju in pol, odkar se tudi mi z njim ukvarjamo, postal nekak svetovni trend. Se pravi, da smo se pravzaprav poistovetili ali pa naredili korak nazaj od muzejskih strokovnjakov in se pravzaprav približali ljudem in njihovi dediščini na ta način, da smo skupaj z njimi razvijali muzejske prezentacije. Nekaj takih zanimivih primerov je recimo ekomuzej hmeljarstva in pivovarstva v Žalcu. Dosti bolj smo uspeli ta princip ustvarjati skupaj z domačini na gradu Cmurek, kjer nastaja muzej norosti. In nazadnje, že 4-5 let pravzaprav skupaj z rudarji, upokojenimi rudarji, ustvarjamo ekomuzej rudarstva in rudarstva v Hudi jami, kjer se seveda srečujemo še z eno izjemno zanimivo vrsto dediščine, ki tudi v zadnjem času postaja vse bolj vidna. To je do nedavnega pravzaprav dediščina, ki smo se sramovali, ki je nismo želeli prikazovati tudi muzejih, to je težavna dediščina. Pri Hudi jami gre seveda za lokacijo teh povojnih pobojev v Hudi jami, ki jih seveda vsi dobro poznamo in kjer skušamo najti nekakšno sozvočje, seveda, če je to možno najti med, bi rekel, temi izjemno zanimivimi
dediščinskimi fenomeni, ki jih v svojih spominih hranijo ti upokojeni rudarji, in hkrati sozvočje s tistimi groznimi dogodki, ki so se na tem istem prostoru zgodili v 14 dneh po koncu druge svetovne vojne.